Lep pozdrav, dobrodošli v današnji trgovalni seji OptimTraderja. Z vami sem Nikola. Danes se bomo pogovarjali malce o ekonomskih podatkih v ZDA in kaj se trenutno dogaja na trgih. Preden pa začnemo, pa si pogledamo vsebino razkriti, in sicer trgovalna seja ne predstavlja storitve investicijskega svetovanja, trgovanje z izvedenimi finančnimi instrumenti vsebuje večjo stopnjo tveganja in lahko povzroči izgube. Torej, karkoli slišite v trgovalni seji, ne predstavlja priporočil za nakup ali prodajo finančnih instrumentov. Tako da današnji naslov, dobri podatki iz trga dela v ZDA preprašili kupce. Evo, dajmo si najprej pogledati, kaj se dogaja. Torej, delniški indeksi so nadaljevali više, nekako smo pa šele včeraj nekako bili priča malce večjim prodajnim pritiskom. Zakaj je temu tako? Zaradi tega podatka, tako da to ni sedaj uradni podatek, ampak podjetje ADP objavlja tudi podatke iz trga dela na podlagi svoje metode izračuna in včeraj je presenetil podatek, po njihovih izračunih je bilo v mesecu juniju ustvarjenih skoraj 500 tisoč novih delovnih mest v ZDA, pričakovanja so bila okoli 226 tisoč novih delovnih mest in to je nekako preplašilo kupce v smislu, da bo ameriška centralna banka primorana potencialno še zviševati obrestne mere ali pa bojo obrestne mere še dlje časa na teh visokih nivojih. Tako da, če pogledamo na hitro, kakšna so pričakovanja trenutno glede obrestnih mer, torej naslednje zasedanje Feda je 26. julija, približno čez 3 tedne in trenutno daje trg 90% verjetnost, da bo prišlo do dviga obrestnih mer za 25 bazičnih točk na območje 5,25 do 5,50. Kar je zelo pomembno, da če pogledamo do konca leta, ne, se pričakuje 10% verjetnost, da bi bile obresti na trenutnih nivojih, kar pomeni, da če bi Fed dvignil, da je zelo majhna verjetnost, da bi potencialno zniževali obrestne mere, tako vsaj za enkrat ta scenarij zniževanja obrestnih mer v letošnjem letu skoraj odpade. Seveda, to se lahko tudi hitro spremeni, če bi bili podatki iz trga dela, ki jih objavlja Ministrstvo za delo, slabši, torej danes imamo to uradno objavo, torej pričakuje se 224 tisoč novih delovnih mest, torej ponovno ustvarjanje novih delovnih mest, medtem ko naj bi stopnja brezposelnosti upadla iz 3,7 na 3,6, tudi rast plač naj bi ostala na približno istih nivojih na mesečni ravni in sicer naj bi plače poskočile za 0,3%. Tako da ta podatek bi lahko pomembno vplival, če bi bil podatek precej boljši, podobno kot je včeraj bil ADP podatek, potem mislim, da se lahko nadaljuje ta bojazen, te projekcije, da bo obrestne mere še više ali pa še dlje časa na visokih nivojih. Če bi pa podatek bil slabši, pa lahko potencialno ta včerajšnja reakcija se hitro izniči in nekako delnice nadaljujejo za tem momentom navzgor. Treba je povedati, da korelacija med ADP podatkom in uradnim podatkom iz trga dela je zelo nizka, tako zgodovinsko gledalo ni bilo neke prave povezave, ampak včeraj vseeno so trgovalci odreagirali na ta podatek in seveda tudi temu primerno je recimo S&P 500 padel, indeks na nivoje 4400, potem recimo Nasdaq 100 je tudi zanihal. Kar je pa treba se seveda zavedati je to, da imamo zelo močan trend. Ne? Torej, če gledamo Nasdaq, vidimo, da je Nasdaq v močnem, naraščajočem trendu vse od dna, ki ga je ustvaril v januarju in seveda oziroma že od oktobra naprej in seveda v takem okolju bojo trgovalci kupovali pace, izkoriščali bojo pace za nove nakupe, dokler bo to delovalo in zaenkrat to deluje. Tako da jaz mislim, da bi šele nekako tole dno, ki smo ga ustvarili v konec junija, to dno bi moralo padeti, torej tečaj bi moral padeti pod to dno, da bi nekako mogoče trgovalci začeli špekulirati tudi potencialno v kakšnih večjih korekcijah, recimo to je na Nasdaqu okoli 14.700, na S&P 500 indeksu pa govorimo o nivojih okoli 4.335. Tako da to sta dve območji, ki sta po moje zelo pomembni iz vidika indeksov, kjer bi lahko trgovalci, investitorji začeli mogoče špekulirati, kot sem že prej povedal, o kakšnih večjih korekcijah. Ne? Ker seveda, kaj se je zgodilo, tako kot se pričakuje, da bojo obresti potencialno više, seveda se so tudi premaknile tudi donosnosti. Donosnosti do zapadlosti, tukaj gledamo donosnost do zapadlosti dvoletne ameriške državne obveznice
In včeraj je donosnost presegla nivoje 5,10 in dosegla spet najvišje nivoje v zadnjih 17 letih, če se ne motim, če gledamo za nazaj, ko smo dosegli nov vrh in seveda više obrestne mere negativno vplivajo, predvsem na podjetja, ki rabijo denar, ne, ki ga seveda nekako trošijo za razvoj, za nekako spostavitev poslovanja, tako da predvsem manjša podjetja, start-upi, ne, ki dejansko zelo so taka potratna, podjetja v tem okolju naj ne bi delala dober, medtem ko ta velika podjetja tehnološka, ki imajo ogromno denarja, ogromno keša, za njih ne bi smeli to vplivati, ker seveda tudi ta denar, ki jih imajo, tudi investirajo in potencijal lahko tudi dobijo v tem trenutku, vidimo, okoli 5% na letni ravni, če bi recimo kupili dvoletno ameriško državno obveznico. Tako da treba se še eno stvar zavedati, da dejansko, glede na to, da je trg, ne, oziroma indeksi so tako dobro delali, kljub temu, da so obresti šle iz nič na 5 oziroma 5,25 v kratkem času, verjetno ti skoki za dodatna rast obrestnih mer za nič 5, za 25 bazičnih točk, za 50 bazičnih točk ne bi smela v navednicah veliko vplivati. Je pa res, kako smo se že večkrat pogovarjali tudi s Simonom, rezultati podjetij bojo morali potrditi to, kar trenutno trg anticipira. Torej, indeksi so tudi šli z gor zaradi tega, ker so velika ta podjetja od Apple, Mete, Google, Nvidia, Amazona in podobnih upeta v umetno inteligenco in se pričakuje, da bodo dobički tudi zaradi tega precej rasli in seveda to ta podjetja morajo tudi potem potrditi. Seveda ta sezona objav poslovnih rezultatov bo zelo pomembna, predvsem pa tudi napoved za tretji kvartal, ker spet nekateri ekonomisti pravijo, da prej ko slej bo te više obrestne mere negativno vplivale na ekonomijo, zaenkrat se delniški trg ne zmeni, zaenkrat ni tega efekta, veliko je bilo govor, da se bo to zgodilo že v drugem kvartalu, letošnjega leta se to ni zgodilo, sedaj tisti, ki to govorijo, da bo to v drugi polovici letošnjega leta, potencialno v začetku 2024, ampak zaenkrat indeksi se držijo zelo dober in je pa, kot sem povedal, je pa res, da delajo predvsem velika podjetja dobro, medtem, če gremo recimo majhna podjetja, pa vidimo, da ni videti te rasti, tega euforizma, pardon, te euforije in vidimo, da tukaj je indeks Russell 2000, ki je sestavljen iz majhnih in srednje velikih podjetij, se nekako giba v strani in se nekako sploh ne premakne, smo na nekako še vedno na nivojih iz maja 2022 oziroma iz decembra 2020. Tako da tukaj je še vedno ta razlika, da največ denarja gre v ta velika tehnološka podjetja. Zdaj iz vidika same reakcije včeraj, seveda, če so donosnosti obvezni šle gor, so tudi potem ETF-i, ki sledijo, oziroma so sestavljeni iz obveznic, so včeraj popustili, tako da tukaj vidimo tale padec, seveda padajo tečaji, ampak če so više obrestne mere, predvsem tukaj zanimivo, TLT je seveda problematično na vednicah, ker je dolgoročne obveznice ima, tukaj predvsem, če želite iskati priložnost, potem je treba gledati kratkoročne ETF-e, ki ima kratkoročne recimo obveznice, mislim, da je en tak v Evropi je ERNX, ki trguje na nemški borzi in je sestavljen iz obveznic z zapadlostjo od 6 mesecev do 2 let. Ne. To je en tak zelo dober tudi ETF, če želite staviti na to, da nekako si zablokirate nekje, mislim, da je to okoli 3,8 tehtana donosnost do dospetja vseh teh obveznic 3,8-3,9, kar je veliko več, kot je 3,4 trenutno kratkoročna obrestna mera na evro. Tako da to je en tak ETF, ki je po mojem zanimiv tudi za nek tak trade, kjer lahko približno, če ne bo nekih večjih oscilacij, nekako si zablokirate 3,8, potencialno tudi 4% na letni ravni v evrih, če bo obresti šle više v Evropi, bo kasneje tudi ta ETF delo več, če pa obresti padejo, bi pa kratkoročno tudi lahko ta ETF šel gor, ter ravno zaradi tega, ker bojo glavnice tudi potem šle gor in bo tudi vredno zaradi tega višja, ne? Ker seveda, če donosno spada, glavni vrednost obveznice
se poveča, ne, ker je inverzna korelacija. Tako da to je glede indeksov, seveda temu primerno, včeraj smo videli tudi, da se je dolar malce okrepil, ampak predvsem proti evru ni videti tistega pravega momenta, ko nekako smo sedaj v neki zoni nikogaršnje zemlje, ne, ker imamo na eni strani evro, kjer ECB, ker se pričakuje nadaljevanje dvigovanja obrestnih mer, ampak sedaj tudi Fed naj bi dvigoval obrestne mere, tako da evro dolar težko tukaj prebije nad 1,11, težko pa tudi prebije pod 1,065, ker bi Fed res moral potem že začeti dvigovati, oziroma bi trg moral anticipirati, da bi obresti šle proti 6. Zaenkrat to trg ne anticipira. Zanimivo je pa videti, ne, kaj se dogaja recimo na Bitcoinu. Ne, veliko je govora o Bitcoinu. Bitcoin je šel včeraj testirati tudi nivoje nad 31.300, potem se je vse skupaj obrnilo, ko so tudi indeksi obrnili. Predvsem je tukaj zgodba, ko smo se že pogovarjali, da seveda, da bi lahko, oziroma da bi BlackRock, največji upravljalec denarja na svetu, je zaprosil za spot ETF na Bitcoin in sedaj seveda njihov glavni CEO od BlackRocka sedaj, ne, gre na to tržensko pot, gre na televizije in tako naprej in seveda nekako začenja govoriti o pozitivnih lastnostih Bitcoina, ne. Leta 2017 je govoril, da je to seveda, da je Bitcoin samo nekako, vidite, index of money laundering, ne, torej da se uporablja samo za pranje denarja. No, sedaj, ko pa BlackRock bo nekaj potencialno imel tega, pa govori seveda, da je Bitcoin lahko podoben je kot neko digitalno zlato, kot nekako vemo te lastnosti, te primerjave, ampak zanimivo je nekako videti, ko dejansko sedaj imaš nekaj koristi od tega, da dejansko spremeniš pogled in dejansko sedaj pa je pravo okolje, sedaj pa je to, ne, in sedaj je bilo zanimivo videti, ampak trg to zaenkrat pričakuje, ne, tudi recimo Pompliano, ne, Pomp je tudi povedal, ne, imamo po eni strani demand shock from BlackRock, kar pomeni potencialno, če pride res do tega Bitcoin ETF-a, spot Bitcoin ETF-a, tukaj je potencijala za povpraševanje ogromno, da se poveča po Bitcoinu. Po drugi strani imamo spet halving, ne, torej razpolovitev, kar bi seveda spet ponovno zmanjša ponudbo Bitcoina. In po drugi strani, ne, možnost, da če bo Fed dvigoval obrestne mere tako dolg časa, dokler res se nekaj ne zgodi v ekonomiji, da pride potencialno do recesije, bo verjetno moral spet zniževati obrestne mere, povečevati likvidnost, kar bi ponovno lahko bilo pozitivno za Bitcoin. Tako da dokaj velik nekih pozitivnih razlogov za rast Bitcoina, tako da Bitcoin nekako fundamentalno ima nekako podlago sedaj, da gre više. Seveda, eno je teorija, druga je praksa, ampak vsaj zaenkrat zgleda, da je Bitcoin na zanimivih nivojih, kaže se na povpraševanje, tako da vsi ti paci, če bi prišli do njih, če bo prišlo do njih, nekje proti 28 tisoč dolarjev oziroma potencialno vse do 24 ali pa 25 tisoč dolarjev, bi znali biti zanimivi za neko povečevanje, grajenje pozicij, tako da DCA, torej dollar cost averaging, torej nakupi ali mesečno ali na nekih periodah, ki se jih zadate, znajo biti tukaj zanimivi za nek dolgi rok, tako da Bitcoin tukaj zagotovo postaja zelo zanimiv. Z vidika samih pozicij, ki jih imamo, nekaj stop lossov je bilo, Alibaba, žal, je včeraj smo dvignili stop loss na 82,80 in nas je zadel, tako da danes vidimo odprtje više, trenutno za, če se ne motim, za kakšnih, ja, 2,5%, tako da glede na to smo tle, potencial je bil, da smo zaprli z dobičkom, lahko gremo hitro nazaj, ni tega 30-dnevnega roka glede za navidezne prodaje, ker ni bilo izgube. Da če zapreš z dobičkom, potem to pravilo ne velja, tako da mogoče bomo šli nazaj noti, da Alibaba ne pobegne, bomo videli. Večinoma, ko je Alibaba takole odprla više, so zabijali, ne, tako da tukaj odprla više, recimo pa je naslednji dan padla, tukaj je 3. julija odprla više, pa je spet padla, tako da bomo videli, ampak škoda, da smo nekako dvignili stop loss, želel sem nekako zavarovati to, da ne bi bilo izgube, ampak pri Alibabi nekako treba pustiti, da zadiha ali pa enostavno pač nisi v poziciji. Tako da Alibaba zgleda zanimiva. Ja, kot smo se pa prej pogovarjali, ne, Russell 2000 v evrih včeraj je tudi precej popustil, ker je še vseeno ni to, ker je dolar pridobil, ampak tehnično zgleda dobro. Sedaj, če pa je ta nivo po 47, pa če nastalo treba iti ven. Tako da zaenkrat je to ni najboljše. Ne, tle bi nekako ta Russell moral iti više, ne, ampak više obrestne mere niso dobre
za majhne in srednje velika podjetja v ZDA, tako da vprašanje, če bo ta ETF, če bo ta indeks uspel nadaljevati više, zato pa so se jaz to plosi, da omejimo te zgube. Z veliko posameznih delnic pa tiste lideri, ki so, ne, so zaenkrat se uspeli najti neko podporo, torej Palantir je ustvaril spet podporo na 21-dnevni eksponenčni drseči sredini, potem vidijo Nvidia, se zelo dobro drži, še vedno na 400, potem, če pogledamo Microsoft, še vedno zelo, zelo dobro, potem imamo super mikrokomputer, pogledajte, kakšen je to graf, še vedno zelo ok. Problem pri vseh teh delnicah v navednicah, problem je, da enostavno ne dajo vstopne točke, ker je tok so dobre, ne korigirajo, so visok, ne moreš vstopiti noter, tako da res moraš biti kiruško natančen, da izkoriči te pace. In tudi včeraj se je zelo lepo videl, predvsem na Palantirju, da so zelo hitro pobrali pace, ki so se zgodili in so tako izkoristili to za nove nakupe, da slučajno jim delnica ne pobegne spet više in ne bojo mogli iti notri. Že C3.ai, vsimo, da se tudi stabilizira, tudi spet kaže neko popraševanje in seveda, dokler se nekako zadržuje nad 35, tudi ta delnica zgleda, ok, fundamentalno ni najboljša, ampak je v tem sektorju AI-a in zaenkrat vidimo, da kupci jo spet želijo imeti. Ne. Tako da tukaj se kaže tudi ta pripravljenost zaenkrat kupcev, da kupujejo še vedno AI delnice ob pacih. Ne. Tako da to je to za danes, evo, želim vam uspešno trgovanje še naprej, z vami bo sedaj naslednje 3 tedne Simon o petkih, tako da mi se ponovno spet vidimo v avgustu, tako da želim vam uspešno trgovanje v mesecu juliju in upamo, da ne bo preveč nekako nepričakovanih nekih dogodkov spred cen strani Fed, ampak zagotovo pa že današnji podatek s trga dela lahko spet malce spremeni poglede, kaj naj bi bile obrestne mere v prihodnosti. Boje pa podjetje objavljalo poslovne rezultate, tako da tudi to bo zagotovo zelo zanimivo v mesecu juliju.